Zaslon na vetrobranskem steklu se prikaže, ko zaženete motor. In umakne, ko zaustavite motor. Naprava z zaslonom na vetrobranskem steklu prikazuje visoko ločljivostno sliko v voznikovem vidnem polju. Tako si lahko ogledate informacije o vožnji in navigaciji, prikazane na instrumentni plošči in večfunkcijskem zaslonu, ne da bi pri tem pogled umaknili z ceste. Je ergonomsko oblikovan in enostaven za uporabo, saj uporablja samo simbole in piktograme. Višino prikazanih podatkov na zaslonu lahko prilagodite prek večfunkcijskega zaslona.